Alo, až doma? Bravo. Kaj pri norcih? To se mi pa še ni zgodil, da bi bil na morju in na morju zaključil sezono in na morju tudi postal podprvak. Hudo. Kaj sem najdel? Fotoaparat. Dobar dan. Evo, danes se pojavljam čist iz ene druge lokacije. Iz Krka. Z Nino sva šla še zadnjič letos malo na dopust. Glede na to, da je september, imava zelo lep vreme, ful je vroče. Edin po vodi. Po vodi se pa že pozna, da se bliža jesen. Je malo mrzla. Se greš kopat? Jaz bom pa tle na plaži raj malo odsedel, pa užival ob tem lepem razgledu. Mrzla? Vem. Danes je sicer še nisem probal, ampak čutam pa, kaj jo gledam, vem, da pa prav vroča pa topla pa ne more biti. Voda? Ne. Dej, kaj šno vjem, bova imela zakosil? Ja. Mrzla. Bom probal. Počas se bliža 1. oktober in s tem zaprtje kempa. Ni skor nič več čovnov noter. Tamle dol bi mogel biti naš, pa kakor se vidi, ga tudi ni več noter, smo ga dali že ven. V bistvu sam še tle le 1, 2, pa tamle zadi ta malo 3, 4. Čutki. Mrzli. Prej, gremo pa nazaj na ponedeljek, pa še par posnetkov od sobote, ko smo delali bowlo zadi tam. Pa z Nino. Mislim, ne, sem bolj s Nemo, nisem tako delal. To je tist, ki je lubenica pa na pol, pol pa noter sadje, pa mečkam tudi alkohola in pride zelo okusen pa ful dober. Tako lubenico bi bilo dobro, če bi te tu. To bomo dali za bowlo. Tule bomo dali pa za ostalo. Malo manjše, da bomo tele brezke razjezil. Da tu pa samo za na konca, veš? Ja. Te to? Te pošto brezke. Da vidimo, če prav, aha, zreda, super. Pod piček. Alo. Až doma? Kaj je? To je pa hudoj. Bravo. Kaj pri norcih? Se tako predstavlja, bomo tule avslezvali, bomo dali ven. Pa si zrihtal bowlo, majster. Normalno, jaz ne nekje pokazuj. So bili nekje brzko kje pa o tem, kaj že se te hudveš na Facebooku, tako da jaz to znam. To je pa moja slika. Ful dobro, res. Ok, zdaj smo pa nazaj. Dve stvari vam moram povedati. Prva stvar je to, da sem ugotovil v zadnjih dneh, da nisem prvak samo v kategoriji Euro Twingo pokala, prvenstva ESET TVC, ampak tudi v celotnem skupnem prvenstvu ESET TVC. V tej grupi se voz kar dosti voznikov, se mi zdi, da okoli 80, pa ful različnih avtomobilov, Clio Cup 4, Clio 3, isto Cup, Twingo Cup, Chevrolet Cruze Cup, TCR, TCR Audi so oni Audi, pa kakšne Opel Astre, Seati, Golfi, pa podobni. Mal čudano, ne, da je Twingo, ki ne bi bil najbolj počasen med vsemi, ta prv. To pa sam zato, ker smo imeli celotno sezono najštevilčnejši pokal. Večina dirk se nas je skozi vozila 16 voznikov in zato smo tudi pol največ točk dobivali na posameznih dirkah. Tega pa res nisem pričakoval, ampak super. Ok, to je bila prva stvar. Ta je bila malo bolj vesela, kakor bo ta leta druga. Druga stvar je pa to, da je sezona 2018 v Twingo pokalu finito zaključena. Ka na žalost odpade zadnja dirka sezone, ki bi mogla biti ta vikend na Gaju. Škoda, da se ne bom mogel boriti če za naslov prvaka v državnem prvenstvu v Twingo pokalu. Ampak ok, tudi drugo mesto. Je super in sem zelo zadovoljen. To se mi pa še ni zgodil, da bi bil na morju in na morju zaključil sezono in na morju tudi postal podprvak. Hudo. Se pravi, na koncu sezone 2018 sem si pridirkal prvak v Eurotwingo pokalu, prvak skupno v kategoriji TVC, podprvak v slovenskem državnem prvenstvu Twingo pokala. Super sezona, moja najbolj uspešna do zdaj, od leta 2012 do zdaj. Že 6 let dirkam, koliko je šlo hitro. In tudi ta sezona je minila, kada bi bili včeraj na prvi dirki na Hungaroringu. Hvala vsem za podporo. Zdaj pa počas začeti razmišljati o sezoni 2019, pa
probat narediti, da bo še bolj uspešna k 2018. No, mogoče bomo pa kakšno dirko leto še odvozili. Čisto tako brez točkovanja, za noben seštev, pa tako čist brez skrbi, te so najlepše. To bomo še videli zdaj v prihodnem mesecu, kako se bojo kaj stvari odvijale. A ja, za vse, kar vas mogoče zanima, bom dal pod vlog linke vseh treh seštevkov, kako so šle točke čez sezono, da si boste lahko malo pogledali. No, to je bil samo en tak hiter update, tako da boste malo vedeli, kva se dogaja s temi našimi dirkami. Zdaj pa greva na recepcijo se odjaviti, zaradi tega, ko greva jutri že domov. Pa še po pico greva pol s potoma v restauracijo. Dostava. Tako da, za danes je to to. Lepo se mejte, pa se vidimo, ko pridem domov, se pravi v sredo ali pa četrt. Si je zapomnila? Brez gob. Si je. Tukaj smeš.